lepa, spoštovani zbrani, presrečno pozdravljeni. Sreda je danes ponovno dobre volje, predvsem pa vesel, da nam je uspelo v mestni občini Maribor ponovno premagati eno oviro. In to oviro premagati na ta način, da tisto, kar smo razmišljali, tisto, kar nekateri niso vedeli, da smo tudi spravili v življenju, da smo omogočili in da omogočamo brezplačen dostop do brezžičnega interneta. V tem danem trenutku ga omogočamo na 10 točkah. To pomeni, da je staro mestno jedro je pokrito in da v naslednjem letu razmišljamo, da bomo še nekatera druga središča, kot so središče v Novi Vasi in na območju železniča, Branika, pokrije. Gospodarske javne službe in predvsem na dele semaforov, v katerih imamo položeno optični kabel, potem lahko tudi veliko druge dele mesta prekrili in upam, da bomo v naslednjem letu, kako je župan povedal, potem za tem projektom tudi nadaljevali. Tukaj seveda je potrebno omeniti že to, da to ne gre za komercialno zadevo, v kateri bi seveda šlo za to, da bi lahko posamezne gospodarske družbe uporabljale ta internet za poslovno delo, ampak gre predvsem za nekomercialno porabo, predvsem da dijaki, študenti, tisti, ki pač seveda so socialno šibkejši, da lahko do tega seveda dostopajo. Torej gre predvsem to, da ne bo veliko nelojalna konkurenca, ampak gre za to, da bi seveda omogočeno najširšim množicam, torej predvsem tudi turistom, ki bi naj seveda tudi prihajali v mesto in na ta način omogočili vsem veliko poširjanje osnovnih informacij. Sodelovanje v tem projektu in dodali en košček mozaikov veliko sodobnega, prijaznega mesta. Ta trend v svetu je poznan že nekaj let preče, ne, in vsa večja mesta grejo v bližiči internet, ki se uporaba tega razrešil. Tako da, to je nek vrste začetek. Postavili smo teh 10 točk, delamo veliko z majhnimi sredstvi, tako rečem. Nekje je bilo v proračunu zagotovljeno za leto 2008 20 tisoč evrov za ta namen, nekje bomo zdaj porabili do 15 tisoč evrov za te 10 točk. Tako da v naslednje leta bomo upam nadaljevali to zadevo in vsa to infrastrukturo nekaj zreševali. Projekt je nekomercialno, se pravi nočemo konkurirati preko ostalim providerjem, ki jo zagotavlja internet, v Mariboru nasprotno. Ti providerji so nas tudi prvi, se pravi, mogoče ta dostopnost vseh teh točk.